Zgodovina slovenskega alpinizma so zgodbe in so ljudje, ki so te zgodbe ustvarjali. Čopov steber oziroma zimski vzpon v Čopovem stebru iz leta 1968 je vsekakor ena izmed tovrstnih zgodb in Anton Sazonov Tonač je vsekakor eden izmed pomembnejših ustvarjalcev zgodb slovenske zgodovine našega alpinizma. Zimski vzpon v Čopu iz konca januarja in začetka februarja, že omenjenega leta 1968, je eden pomembnejših, najbolj znanih, legendarnih vzponov, ki pa je imel tudi na nek način zelo pomembne, velike posledice za slovenski alpinizem, za razvoj slovenskega alpinizma, tako psihične kot fizične. Mislim seveda o tem, da je psihično dal stabilnost, vero v sebe in podobne tovrstne atribute, ki vplivajo na vzpone, težke vzpone, in seveda fizično v denarju, ker je na nek način odmev Čopovega stebra tudi pomembno vplival na lažje pridobivanje financ za Himalajo. Čopov steber so preplezali prvič pozimi že omenjeni Anton Sazonov Tonač, Aleš Kunaver in Stane Belak Šrauf. Zgodbo oziroma spomine o tem pa je z nami delil Tonač. Prisluhnimo mu. Te težke skalne smeri še večinoma niso bile preplezane pozimi, ne. Pojavili so se enkrat vzhodni Nemci, ki so splezali Aschenbrennerja pozimi, in tale Čopov steber je bil tudi zanimiv, a ne, ker Čehi so ga hoteli, Poljaki so tudi majhno računali, Avstrijci so sploh. Jaz se spomnim, ko smo pozimi hodili v Vrata, a ne, takšni tile Avstrijci, ne, mi smo jim rekli jodelbergarji. Ja, Čopfeiler, a ne, ko smo pozimi hodili, a ne. Tako da to je bilo kar, kdo bo ta prvič pozimi šel čez Čopov steber. Gledali smo ta steber in tam gor na tistem ta vrhnjem delu, ke je ta najtežji del Čopova prečka, a ne, tam se je pozimi tudi zmeraj ena taka ogromna sveča pojavila, a ne. In smo študirali, kako bi tisto svečo, takrat lednega plezanja še ni bilo, a ne. In leta 1967 smo hoteli to splezati, pa nekako razmere niso bile v redu. Pol so se enkrat pojavili v Vratih eni Čehi, že proti koncu zime, in takrat smo na vrat na nos, Kunaver Aleš, Štupnik Cicko, pa jaz pa Šrauf Stane Belak smo pridrveli v vrata. Čehi so bili že noter v steni. En dan so bili že pred nami, ampak prišli so se zvečer nazaj spustili in smo se s tistimi Čehi srečali v Vratih, ke smo mi tudi že v temi prišli, pa tako malo grdo v tla gledali, pa tako čudno vzdušje je bilo, a ne. No, in tista naveza je bila pa že v steni, ampak ne prav visoka, ne. No, in mi smo takrat šli po po enih gredinah do smeri Kunaver, Jeglič, Dular, pa tam v 3-4 dneh smo splezali, meni se zdi, 160 metrov, a ne. Bližal se je čas konca koledarske zime. Razmere so bile nemogoče. En raztežaj na dan, a ne, za celo steno. Mi bi takrat prišli enkrat maja na vrh, a ne, in smo pol abzajlali, se spustili po vrveh, tudi Čehi so odnehali s tele
iz, kaj je že tam tista smer, Skalaška. No, tudi oni niso prišli visoko in so se tudi spustili po vrveh, a ne. Zime je bilo konec in šele naslednje leto smo uspeli od zadnjega januarja pa do 7. ali 8. februarja splezati tega čopa pozimi. No, računali smo takrat, da bomo v 3 dneh skozi, razmere so bile v redu. Malo smo rekli, dobro, je še 2 dni rezerve, a ne, 5 dni največ. No, ampak takrat je tretji dan začelo snežiti in je snežilo 3., 4., 5., 6., 7., tudi 8. dan, torej 5 dni ali 4 dni je snežilo. Padlo je takrat na Kredarici okoli 2 metra snega. Mi smo k sreči tretji dan prišli do ene rdeče luknje, tako da smo bili v zavetju in že toliko visoko, da o kakšnem sestopu takrat ni bilo za računati, ker plazovi so grmeli čez steno in bi nas odnesli, a ne. Tako da smo rekli, edino še navzgor, a ne. In tisti najtežji del je pa toliko navpičen, da snežišč ni in en dan smo čakali v tisti rdeči luknji in naslednji dan smo rekli, ja, madona, zdaj pa gremo, a ne. In smo vsak dan splezali en dober raztežaj in smo pol 8. dan še v sneženju prišli na vrh, na tisto planoto. Takrat smo imeli mi v vratih tega Cickota, Štupnika. Takrat si je roko nekaj frderbil, zlomil ali kaj, tako da ni mogel plezati, tako da smo bili samo 3. Šrauf, Stane Belak, Aleš Konavar in pa jaz. In on v vratih naj bi opazoval, kako bo šlo, a ne. Svetlobne signalizacije nismo hoteli uporabljati, ker to bi lahko pomenilo klic na pomoč ali kaj, a ne, ampak smo rekli, vsak večer bomo zavriskali, in če je vrisk, pomeni, da je vse v redu, a ne. Če bo pa kaj narobe, bomo pa že iz baterijo signalizirali, a ne. No, in vsak večer smo vriskali. Pol v tistem sneženju naslednje dni smo sicer malo vriskali, ampak ne vem, če nas je slišal Cickova vrata. Povedali smo tudi Francetu Zupanu, kam gremo, ker pač on nekdanji dober plezalec, a ne, pa šef GRS Ljubljana, in smo rekli, Francelj, gremo, a ne. Ja, dobro. No, in ko se je začel pol slabo vreme, a ne, je njega malo zaskrbelo, pol je malo panike naredil in se je to pol razvedelo, da smo mi v Čopovem stebru. Vsak dan je prišel pa na smučkah tale nekdanji tekač Franc Lakota. Na smučkah je prilaufal v vrata do Cickota, pa sta malo debatirala, pa je nesel pol novice ven, kako je z njim, a ne. No, in tudi takrat, fante, ko je snežilo, je tudi prišel v vrata in to je bil vsaj zame kar herojsko dejanje čez tiste dele tam pri Čelovcu, ko lahko tudi kakšen plaz dol prilaufa, ne. In tako so šle novice pol v javnost, a ne, in takrat je bil pol cel cirkus v Sloveniji, plezalci v steni, kaj bo z njimi, pa časopisi, jasno, novinarji že krvavo, Krokarji, a ne.
Takrat se je pol zbrali iz cele Slovenije okoli 60, ne vem, 50, 60 reševalcev, ki so s težavo prgazili do Vodnikove koče. Jaz se spomnim, takrat, ko smo bili v Rdeči luknji, a ne, me je tudi za ene par trenutkov obšlo, Madona sneži, Mikle, malo sem mislil, takrat sem že poznal tisto knjigo Trije zadnji problemi Alp. In sem kar tako malo, evo, tako se pa dogaja, sneži, slabo vreme, ne moreš nikamor in narediš napako ali pa izgubiš živce, pa je katastrofa, a ne. No, ampak mi smo bili takrat dokaj taka psihično uigrana ekipa, a ne. Šravf je bil kolerik, ves tak kot feder za akcijo. Kunaver je bil tak umirjen, preudaren, jaz pa nekako vmes, bi rekel, sem vedno skušal dobiti kakšno tako zanimivo, smešno točko, ne. Spomnim se, glih tam od Rdeče luknje, ko se je en plaz usul dol, pridem pol do Šravfa, pa sem rekel: "A si kaj videl gospoda Švarca?" On me je debelo gledal, a ne, gospod Švarc je bil pa tajnik pri Planinskem društvu Ljubljana Matica, in ker je bil tajnik pa tako zelo vesten, je vedel o vseh takih dogodkih, ki se tičejo Planinskega društva, a ne. Šravf me je malo debelo gledal, misleč, da se mi je zmešalo ali da imam že kakšne halucinacije. Pa sem rekel: "Ja, saj veš, ne, ta gospod Švarc je zmeraj na tekočem, kaj se dogaja s tem našim društvom, a ne. In sigurno bo pač kar tulele nekaj se pojavil pa malo gledal, a ne." No, pol smo se, kakšne take sem skozi skušal, da sem malo umiril Šravfovo nestrpnost, pa malo tudi ublažil to Kunaverjevo resnost, a ne. Tako da smo bili dokaj uigrana ekipa, ne, in nismo pomislili, da se nam more kaj zgoditi, ampak da moramo pač priti ven, ker smo rekli, da smo odvisni samo od sebe, to, kar bomo naredili, ker v tem nas tudi živ Bog nam ne more nič pomagati, a ne. No, in ravno tisti dan, ko smo mi prišli na vrh Čopovega stebra, na to planoto, prav tisto uro je začuda nehalo snežiti, veter je še pihal in smo se objeli, zatulili tako huronsko, da je Cicko slišal dol v vrata in je menda rekel: "Madona, daj pa, ali so prišli na vrh ali so pa dol padli, a ne." No, in takrat smo bili še malo v dilemi, kam bi šli, ali na vrh, na Kredarico, ali bi se dol na Velo polje spustili. No, in smo šli kaj na rob mimo te kasarne, pa pogledali dol in takrat začuda, ne vem, kar en tak čudež je bil, da se je, oblaki so se razkadili, posijalo je sonce in mi gledamo dol v Velo polje, pa vidimo tam ene pikice, pa tam pri Vodnikovi koči dol na planoti pod kočo en tak križ izgleda iz rušnatih vej. Madona, kaj se pa tam dogaja, nekaj se je zgodilo, a ne.
in se malo spogledamo, pa rečemo, to je pa verjetno zaradi nas, ja. No, tisti križ je bil, so iz vej naredili, znam ne, če bi helikopter lahko pristal, pa ne vem, ampak. No, in takrat pikice tudi nas zagledajo, mi zavriskamo, dol pride vrisk in smo se pol privalili dol na Velo polje in šli skupaj na Vodnikovo kočo, ne. To takrat je odjeknilo ravno zaradi tega slabega vremena, a ne. Če bi mi takrat po planu recimo v 3 dneh prišli čez ali pa še kakšen dan rezerve, bi to bil pač tak alpinističen zimski vzpon, ke bi bil zanimiv samo med alpinisti, med plezalci, a ne. Ker je bilo pa takrat slabo vreme, izvedelo se je, 3 plezalci v severni steni, a ne, in jasno novinarji, in to je bila takrat pol velika zgodba, a ne, in takrat se spomnim tudi tale ekipa Jugoslovanske armade, gor na Pokljuk, so bili menda skozi v pripravljenosti tisti soldati, da če bi bilo kakorkoli treba pomagati, bi prišli na pomoč, a ne, in to se je pol tudi v vojski nekako odjeknilo, tako da pol so od tele revije Front vojaške je prišel en novinar, pa smo mogli tudi za njega nekaj to našo zgodbo pripovedovati, pa slike pa tako, in to je pol odjeknilo tudi tam v Beogradu, a ne, in se mi zdi, da je to tudi malo pomenilo, da smo lažje prišli pol do Himalaje, a ne. Spomnim se, ke smo z reševalci se stopili v Voje, pa prišli tam v Staro Fužino, tam je bilo kar, ne vem, meter pa pol snega in taka ozka gaz tam, 40, 50 ali koliko reševalcev. In jaz sem bil tam že bolj na zaključku tiste kolone, še ene 3, 4 so šli za mano, in tam pri eni hiši ena starejša, že taka stara gospa, gleda to našo kolono, in ko pridem ravno do nje, pravi: "No, a ste dobili zdaj tiste 3?" Ja, jaz jo malo pogledam, sem rekel: ja, smo dobili, a ne." "No, pa glejte, da jih boste fejst poriti, in to iz šibo." "Ja," sem rekel, "bova, seveda jih bomo." No, to se pravi, tudi med preprostimi ljudmi je ta zgodba kar nekaj odjeknila, a ne.